Petkova? Centrifuga. Pokalo je, repatalo. Teda strahov, kaj ste. To je vse po luftu neslo. Veje, kartoni, pločevina. Sem stara, pa kaj tako, kaj še nisem doživela. Tisti, ki ste na prostem, poiščite zavetje oziroma se umaknite na varno. Na tole podre, ha? Dopisniki RTV Slovenija ves teden poročajo o gmotni škodi, podrtih drevesih in izpadih elektrike. Žal tudi o izgubljenem življenju. Je v neurju življenje izgubila 32-letna tuja državljanka, še ena oseba, gre tudi za tujega državljana, starejša oseba pa je bila ob tem huje poškodovana. Silovitim neurjem so se spoprijemali tudi številni turisti. V dolini Kot pa je ostala ujeta francoska družina, ki je brez posledic prenočila v avtu. Evakuirati so morali 120 planincev, ki so ostali ujeti v dolini Krme. Med njimi je bilo 35 slepih in slabovidnih spremljevalci, ki so se vrnili s Triglava. Jurček Novak z Planinske zveze, ki je spremljal to skupino na Triglav, je na prvem zatrdil, da je šlo vse po načrtih. Mi smo šli direkt po planu, imeli smo dva dni lepega vremena v dolini, nas je dobil malo držak, ampak se nismo niti palarin, niti nič dejali gor, ker je bil topu. Ko smo se pripeljali do Kovinarske koče, so nas pač ustavili, da ne moremo iti naprej. Kot planinski vodnik z 42-letnimi izkušnjami se je pozanimal tudi o vremenu. Grem potem v dolino, če so probleme, ne da grem nazaj v hribe. O obiskovanju gora in hribov ter predvsem o reševanju poškodovanih govorimo že vsak dan. Letos so gorski reševalci posredovali že več kot 300-krat. Klemen Belhar z Gorske reševalne zveze. Obisk gora v dneh, ko so neurja, res ni primeren. V teh dneh morda tudi tujcem ne bi škodovalo nekaj stereotipno slovenskega spremljanja vremena. Kljub številnim opozorilom in skrbi za lastno odgovornost, ki nam jo nalaga zakon, poskrbite zase in za druge, dodaja vodja civilne zaščite Srečko Šestan. Zakon ni pomemben, pomembna so naša življenja. Zaradi podnebnih sprememb pa bo treba spremeniti tudi zakone. Državni sekretar na ministrstvu za obrambo Rudi Medved. Da bi nekako ločili te nujne sanacije in za te nujne sanacije potem lokalnim skupnostim tudi bistveno prej lahko zagotovili sredstva. Kaj toga življenja še nismo doživeli? Se niti ven nismo upali, dok je bilo takle. Ničesar ni več ostali. Medtem ko iščemo zavetje pred orkanskim vetrom in točo, na jugu Evrope iščejo vodo. Treda dio hodnja. Starejši Grk je 32 let živel v hiši, ki mu jo je vzel požar. So zami v očeh je dejal, da ne ve, kako bo živel naprej. Ti pa kanete? Jak žel ti bodo. Skoraj celotno severno poloblo pesti izredna vročina. Prvi teden julija je bil glede na meritve Univerze Maine v Združenih državah Amerike najtoplejši v zgodovini meritev. V Kalifornijski dolini smrti so ta teden pričakovali najvišje izmerjeno temperaturo v zgodovini. Daljši vročinski valovi lahko pričakujemo in tudi intenzivnejše. Klimatolog Renato Bertalanič z Agencije za okolje nima prijetnih napovedi. Z ogrevanjem ozračja se okrepi vodni krog. Se pravi, toplejše ozračje sprejme več vlage. Zaradi več vlage bo prihajalo prvič, kaže se, da bodo nalivi hujši. Se pravi, ko bo deževalo, bo padlo več padavin. Poleg padavin lahko pričakujemo tudi daljše sušno obdobja. Vse več bo ekstremnih pojavov in tako naprej in tako nazaj. Ne glede na pojav El Niño, ki vpliva na podnebne razmere, dejstvo je, da živimo v obdobju resnične podnebne krize, ki smo si jo z osnaževanjem okolja in spodbujanjem globalnega segrevanja zakuhali sami. A kaj, ko vse to zveni dolgočasno in se ponavlja kot stara lajna? We had wild weather. Opozarjanje na to pa lahko tudi smrtno nevarno. Last summer when I received the death threat. Ameriški vremenoslovec Chris Gloninger je bil zaradi opozarjanja, da so ekstremni vremenski pojavi tudi posledica globalnega segrevanja, tarča napadov, tudi grožnje s smrtjo, kar ga je nazadnje prepričalo, da opusti svoj poklic. Nekateri raje grozijo smrtjo vremenoslovcem, kot da bi iskali dejstva. Za začetek bi bilo dovolj pogledati skozi okno, stran od tako imenovanih alternativnih dejstev, ki se jih najde predvsem na družabnih omrežjih. V
Da skoraj celotno centrifugo sredi najvišjega poletja zapolni vreme, ni presenetljivo. A kaj, ko vreme ni več tista kisla kumarica, ki bi polnila poletno programsko schemo, kot recimo vprašanje trdnostne zveze med princem Harryjem in Meghan Markle, ali pa to, da se še vedno ne ve, kje točno je vršilec dolžnosti generalnega direktorja RTV Slovenija Andrej Grah Whatmough. Ta hiša ne razpolaga za naslovom dejanskim prebivališčem vršilca dolžnosti generalnega direktorja. Svet RTV Slovenija s predsednikom Goranom Forbicijem na čelu ga mrzlično išče že od svoje ustanovitve. Ne odgovarja na elektronska sporočila in na klice. Razen izbrancem. Pač meni dviguje telefon za razliko komu drugmu. Ta srečnež je samostojni strokovni sodelavec specialist Drago Zadrgal, ki za vršilca dolžnosti generalnega direktorja med drugim počne. To pač v bistvu kar tajnice delajo. Ne? Čeprav je nova uprava RTV Slovenija že tričetrtinska, iskanje še vedno poteka, a le za določen čas, se bo kmalo tudi uprava začela delovati. Osnovni prvi cilj je normaliziranje odnosov, da ljudje nehajo stres doživljati na dnevni bazi, da ljudje nimajo več občutka, da so neke vreče krompirja, da se z njimi dela, kot se pač z ljudmi ne dela. Zatka, da se normalizacija odnosov je čist prvi pogoj. Če bo želela nova uprava s predsednikom Zvezdanom Martićem spremeniti krvavo ranjen javni servis v moderno radiotelevizijo, se bo tega morala lotiti previdno, a vseeno preudarno. Še posebej v izvajanju programskih in novinarskih smernic. Izjave o dobrih namenih genocidnega voditelja na javno televizijo pač ne sodijo. Pa je to žal le ena izmed posledic uničujočega neprofesionalizma, ki zadnje dve leti meče slabo luč na to hišo. Svet se ne vrti zgolj in samo okoli RTV Slovenija. Povsem prav ima komentatorka na multimedijskem portalu. Slovenija se vrti tudi okoli zakona o dolgotrajni oskrbi, čeprav ostaja še veliko neodgovorjenih vprašanj. Med drugimi, kdo bo dejansko upravljal to delo? Ampak tudi te bodo poiskali, samo da bo dovolj evropskih sredstev. Vse ob svojem času bi rekli ministri in ministrice, čeprav včasih ne vedo niti, o čem na vladi glasujejo. Nevihni sistem pa se je zdaj očitno na vrhuncu poletja zgrnil še nad socialni dialog, iz katerega so izstopili delodajalci. I'm gone. I'm dead. Krčevito je energijo ob neznosnem trpljenju na tako imenovani kraljevski etapi iskal Tadej Pogačar. Žal je na koncu ni našel. Dirka po Franciji se ni išla po njegovih načrtih. Športni direktor ekipe Bahrain Victorious Gora Štangel je v podcastu Tour 202 opozoril, da so kljub vsemu to še vedno neverjetno dobri načrti. 10 let nazaj nismo imeli človeka, ki bi bil tudi približno blizu zmage v etapi. Zdaj imamo nekoga, ki se bori za zmago na Tour de France v Giro Vuelti. In smo razočarani, če mu spodleti, tako kot je najmo danes. Nikoli nismo preveč zadovoljni. Ne? Prepogosto iščemo razloge za nezadovoljstvo na vseh področjih. A včasih ne gre drugače. Zgodbe številnih prebivalcev Slovenije so takšne, da so upravičeno jezni, saj jih je sistem pozabil. Po najnovejši raziskavi Eurostata jih nekaj več kot 15% ni zmožnih plačati enotedenskih počitnic. Čeprav je odstotek nižji od evropskega povprečja, ki znaša slabih 30%, je revščina še vedno prisotna. Ne glede na to, da nekateri kazalci kažejo, da bolje skoraj ne bo nikoli. Zame je to zelo pomeni, ker jaz sem tudi Ukrajinka in rada pomagam otrokom svoje države. Vedno znova na koncu najdemo medsebojno solidarnost. Ne glede na to, kdo smo in odkot prihajamo. Mark, always with today. Always with today. Kakor je Mark Soler ostal s Tadejem Pogačarjem, je ukrajinska študentka Polina v poletnem taboru na slovenski obali skupaj z otroki iz Ukrajine. Mi je všeč, da oni lahko se počutijo malo sproščeno, da lahko pridejo in pogledajo na take lepe razglede. Tonski mojster Janez Ahlin in novinar Gašper Andrinek vam želiva, da v iskanju česarkoli najdete čim več lepega. A se men sam zdi, pa ni to on. Čaki, mislim, da sem ga videl, ja. Vršilec dolžnosti!